Pozdravljeni, z webinarjem začnemo za dobri dve minuti. Se slišimo. Še enkrat prav lepo pozdravljeni na današnjem webinarju za potne naloge. V mojem imenu je Dragan Milutinović, z mano danes je tudi sodelovec Rok Božič. Kot je v naši navadi pri webinarjih, bomo slednjega predstavili v dveh delih. Prvi del bo bolj teoretične narave, ker bomo pisali nekaj osnovnih zadev in funkcionalnosti samega modula. Drugi del bo bolj zanimiv, kjer bo Rok prikazal praktično, kako v bistvu modul funkcionira v praksi. Preden pa nadaljujemo, bi vas pozval, da svoje vprašanja postavite za to namensko okno. Na vprašanja bomo odgovorili po končanem webinarju. Tako da bi pa za sam začetek bi smo pripravili dve vprašanji za vas, pa bi vas kar prosil za sodelovanje, pa če lahko odgovorite na vprašanje. Tako,
In sicer prvo vprašanje je, na kakšen način trenutno izpolnjujete potne naloge? S papirnatim obrazcem ali preko namenskega programa? Pa kar prosim za odgovore. No, pri prvem odgovoru vidimo praktično polovica še vedno uporablja papirnati obrazec. Iz tega sledi, da je smiselno razmišljati za nek sistem za uvedbo elektronskega oddajanja potnih nalogov. Pa bi še kar na drugo vprašanje. In sicer, koliko časa bo preč v preteču dodaje vloge za službeno pot do odobritve? Ker prosim za odgovor. Sodeč po odgovorih vidimo, da večina potrebuje 2 do 3 dni za to obdobje, kar pomeni, da še vedno lahko z nekimi orodji ta čas trajanja dejansko skrajša. Ok, pa bi šli v bistvu zdaj kar na del prezentacije. In sicer modul potnih nalogov je dejansko razširitev programske opreme Time & Space v kombinaciji z modulom za elektronske odobritve, to je Approval Workflow, in pa z modulom za obračun plač, to je Payroll Integration Framework, pa tvori dejansko popolno integracijo z Time & Space. Torej, modul za potne naloge je spletna aplikacija, ta nam pa omogoča preprost vnos pa potrjevanje potnega naloga, s tem povezana tudi izplačila stroškov, ki so nastale na neki pač službeni poti. Modul kot tak je prijazen uporabniku, povezan je, kot sem že prej omenil, z rešitvijo Time & Space in pa z modulom za spletne odobritve Flow. Aplikacija pa uporabnika dejansko vodi skozi vse korake izpolnjevanja tega potnega naloga. Pri tem bi rad omenil to, da aplikacija tudi upošteva zakonska določila in omejitve, kljub vsemu pa omogoča neko fleksibilnost v smislu nastavitev na potrebe posamezne organizacije. Da bi pogledali, kako poteka vloga od oddaje do neke potrditve, smo tukaj lahko vidite na v bistvu tem procesnem diagramu, pa če zgolj na hitro, no, gremo skozi ta proces. V prvi fazi je prosilec tisti, ki odda vlogo za potni nalog. Ta vloga se ustvari v pač teh spletnih odobritvah, kjer njegov neposredni vodja oziroma tista oseba, ki odobri službeno pot, dobi zahtevek strani prosilca. Na osnovi tega zahtevka se pač slednjega bodi si odobri ali zavrne, v primeru zavrnitve gre nazaj na prosilca, ki mora zadevo pač popraviti in ponovno dati v potrditev. V primeru odobritve pa se ta dogodek vpiše v sistem za evidentiranje delovnega časa in pri čemer potem tudi prosilec dobi od vodje po elektronski poti potrditev o tej službeni poti. To pomeni, da tak potni nalog lahko tudi prosilec tudi natisne, ga ima pri sebi. Po opravljeni službeni poti lahko potni nalog dejansko izpolni glede na situacijo, ki je nastala na tej službeni poti, s prilogami, ki so povezani z stroški. Vse te priloge da v pač neko enotno
v en ta modul, kot praktično vse v enem in vlogo da naprej v potrditev. Potem pa na strani računovodstva preverijo, če je vse v skladu z postavljenimi pravili in tak potni nalog odobrijo ali pa zavrnejo. V primeru zavrnitve seveda z neko razlago, kaj je potrebno popraviti, slednji prosilec zadevo popravi in pošlje ponovno v odobritev. Tako da na ta način v bistvu na kratko izgleda proces za oddajo in potrjevanje potnega naloga. V tem delu same vsebine modula za potne naloge boste pol videli v praktičnem delu, ko vam bo Rok nekoliko bolj podrobno pokazal, ampak vseeno bi se nekoliko bi omenil, kakšne so možnosti sploh v smislu teh zadev, katerih lahko uporabite znotraj modula. In sicer v zavihku kilometrine dnevnice vam ta zavihek omogoča opredelitev tipa prevoznih sredstev, relacijo potovanja, natančno opredelitev časa na poti. Bi pa tukaj izpostavil tudi aplikacija, tudi sama izračuna kilometre in kilometrino ter a so polne ali pa znižane dnevnice. V zavihu stroški zaposleni definira vse stroške, ki so nastali s to službeno potjo. Pomeni, da to lahko stori že vnaprej, tudi z opredelitvijo akontacije, če je ta potrebna, ali pa potem po opravljeni tej službeni poti. Za priloge, ki so se oddajajo v različnih tipih formatov, no, tudi rad bi omenil to, da tisti, ki so zelo veliko na poteh, lahko svoje vloge za potne naloge oddajajo tudi preko pametnih telefonov. To pomeni, da če ima zelo veliko stroškov oziroma računov za recimo hotel, parkirnino, cestnino, lahko zelo na preprost način zadeve poslika s telefonom in preko telefona tudi odda v izplačilo tega potnega naloga. Za primer akontacije to uporabljamo v tistih pač primerih, ko zaposleni bi rad prejel neko določeno vrednost, znesek, preden gre na to službeno pot. Kar se pa tiče samega obračuna na koncu, je pa dejansko se ta obračun vidi v sami specifikaciji končnega izplačila, kar pomeni, da lahko preden oddate vlogo, pregledate vse te stroške, ki ste jih vpisali. Modul kot tak vam sam izračuna te stroške in prikaže končni znesek, lahko na preprost način kontrolirate in potem, če je vse pač v skladu z pravili, enostavno potni nalog oddate v izplačilo. Mogoče še nekaj teh prednosti samega potnega naloga. Večino teh sem že v bistvu navedel, ampak izpostavil bi mogoče to, da se pravi modul kot tak omogoča to, da v bistvu se dostopa do tega modula preko različnih virov, bodisi računalnika, mobilnega telefona ali tablice, skladen je z zakonodajo. Stremimo k temu, da je uporabniku prijazen. Omenil sem že večkrat, da je mogoče popolno integracijo s sistemom za evidentiranje delovnega časa Time and Space. Poroča preko REC1 obrazca. Priloge, ki se dodajajo na zelo preprost način. Je fleksibilen, kar pomeni, da ga je možno tudi nekaj nastavljati v skladu z nekimi zahtevami podjetja posameznega. Vsekakor pa to vse skupaj vodi k prihranku časa v osnovi in se zmanjša pač ta del administracije. No, zdaj smo pa že v tem delu, ki vam bo sodelavec Rok prikazal v bistvu delovanje modula, da kar Rok predajam besedo. Ja, pozdravljeni vsi skupaj. Zdaj, za najlažji prikaz delovanja bi mogoče kreirali kar nek potni nalog, se pravi strani prosilca.
pravi, se prijavimo z nekim uporabnikom, ki je v bistvu samo prosilec in se odločimo, se pravi, prva faza je seveda odpremo nov potni nalog. Na potnem nalogu za začetek izberemo tip odsotnosti, se pravi, ali gre to za nek mesečni potni nalog, na podlagi katerega lahko v en potni nalog dodamo več poti, a gre to za neko službeno pot v Sloveniji ali tujini, na podlagi katerega se v ozadju tudi v bistvu korigira, na kateri konto bo šel določen potni nalog in določeni stroški. Izberemo neko stroškovno mesto in pišemo namen potovanja. Dodatno še izberemo čas potovanja, se pravi od kdaj do kdaj bomo na službeni poti. In določimo, se pravi, prevozno sredstvo, s katerim prevoznim sredstvom gremo na pot. Potem relacija potovanja, v ozadju so definirane neke predefinirane relacije, se pravi relacije, ki za vaše podjetje največkrat pridejo v poštev. Vkolikor te relacije ni, zaposleni lahko doda ročno neko novo destinacijo. Potem še izberemo, se pravi, dejanski odhod, 15 ob 8 in prihod. Na podlagi tega se v ozadju spreminja tudi višina dnevnice, se pravi, če bi tukaj upisali do 20 nič nič, bi dobili 21. Se v bistvu spreminjajo višine dnevnice. Glede na to, da na pot, če nismo šli, lahko zaenkrat izberemo brez dnevnice ali pa, če želite, označite že neke predvidene stroške, ki bodo na potnem nalogu. Zdaj zaenkrat vse potrebne informacije imamo, se pravi, kdaj do kdaj, kam bomo šli in s katerim vozilom in ta potni nalog lahko pošljemo v potrditev. Potni nalog gre v potrditev k vodji, kar pomeni, se pravi, vodja v tem trenutku dobi nek e-mail obvestilo, da zaposleni želi iti na službeno pot. Preko e-mail obvestila lahko direktno dostopa tudi do aplikacije Potni nalogi. Se pravi in vidi potni nalogi sodelavca. V bistvu sam zaposleni ima na voljo izbiro samo moji potni nalogi in pa vozni park, ki je mišljen za rezervacijo službenih vozil. Nekdo, ki pa je vodja, ima pa na voljo tudi potni nalogi sodelavcev, kjer ima na voljo, se pravi, vse potne naloge, ki v bistvu ustrezajo nekim pravilom, koga lahko vidi, oziroma komu lahko on potrjuje. Tukaj vidimo, da je potni nalog v potrjevanju, odpremo, preverimo in se pravi, imamo opcijo zavrni potrdi. Vkolikor bi bilo s tem potnim nalogom kaj narobe, oziroma da bi bil nek napačen termin, pa karkoli, bi se lahko potni nalog zavrnilo, dodatno pa napisalo tudi neko opombo. Tukaj recimo vidimo, da je zaposleni izbral privatno vozilo, mi pa želimo, da gre zaposleni na pot s službenim vozilom, ki je v tem terminu še prost. Dodamo neko opombo, recimo, da zdaj v tej fazi vsem potrdimo ta potni nalog, ki pa je zdaj dobil status potrjan, se pravi, zdaj bil v potrjevanju in potrjan, kjer vidimo, da nas čaka tudi ena opomba. Se pravi, tudi zdaj, ker nam je nadrejeni potrdil potni nalog, je zaposleni dobil e-mail obvestilo, da je potni nalog potrjan in da ga čaka neko obvestilo. Se pravi, kot opomba lahko vidimo tukaj, izberi službeno vozilo, ok, se pravi, bomo tukaj izbrali samo službeno vozilo in je to to. Zdaj, ki je zaposleni dobil potni nalog potrjan, to pomeni, da gre načeloma lahko na pot. Za na pot si lahko natisne vlogo, se pravi, nek obrazec, ki ga bo imel seboj na službeno poti, kjer je tudi v bistvu označeno, kam gre, kdaj gre in kdo je ta potni nalog odobril, se pravi njegov vodja.
Ko se zaposleni vrne s poti, gre zopet v aplikacijo potni nalogi, kjer pa zdaj dodatno uredi, se pravi, kilometrina in dnevnice in označi, recimo, prvi dan je bila polna dnevnica, drugi dan je bil zagotovljen zajtrk. Dodatno so bile na službeni poti tudi neki stroški, ki jih lahko doda v zavihku stroški, recimo parkirna hiša, številka računa, kot vrsta stroška izbere parkirnina. Zdaj ta vrsta stroška, tukaj imamo nekaj predefiniranih stroškov, v ozadju pa je v bistvu nek šifrant, kjer se vljudno dodaja vrste stroškov, ki se lahko v bistvu na službeni poti. Potem še način plačila, se pravi, ali to plačil zaposleni sam, kar pomeni, da bo dobil ta strošek povrnen, ali to plačil podjetje, kar pomeni, da bo v bistvu na potnem nalogu le zaveden nek strošek, ki se bo kasneje poročil tudi na REK in zabeležil v temeljnico. V ozadju v bistvu tudi sinhronizacija z menjalnimi tečaji, se pravi, če izberamo bosanske marke, nam izračuna, da je 30 evrov, cirka 15, 30 mark, cirka 15 evrov. Ne? Dodatno dodamo še strošek, recimo hotel. Ki pa je bil plačan strani podjetja po predračunu. Kot prilogo načeloma lahko na potni nalog dodate sken računov, morda kakšno poročilo v službeni poti oziroma ker se tukaj zahteva strani podjetja. Če želimo dodati, se v bistvu izbere dodaj in v ozadju izberemo se pravi nek sken računa, ki smo ga prej naredili, ali pa neko prilogo, kot je PDF, Excel, Word. Zaviha akontacija načeloma ne pomeni, da bomo mi ta strošek izplačali preko potnega naloga, pomeni pa to, da je bila za ta potni nalog posebej izplačena akontacija, ki pa jo lahko tukaj označimo, se pravi recimo, da smo dobili 20 evrov akontacije. To pomeni, da pri tem potnem nalogu dobimo 20 evrov manj. Ne? Opombe smo že prikazali, se pravi, napišemo neko opombo, ki jo potem zaposleni oziroma nadrejeni tudi vidi kot neko oznako, da ga čaka ena opomba, ki jo lahko prebere. Zdravimo vzilo. V ozadju imamo tudi v bistvu nek zavihek potrditve, kjer se točno vidi, se pravi, kdo je vlogo poslal oziroma potni nalog poslal potrditev, kdo je potni nalog odobril. Zdaj, koga pošljamo potrditev, bomo tudi videli, pri kom se ta potni nalog nahaja v potrjevanju, tako da smo uporabljali na tekočem, kje se ta potni nalog trenutno nahaja. In za konec še nek zavihek obračun, kjer pa točno vidimo, se pravi, koliko je bilo kilometrine, dnevnice, stroško plačanih strani zaposlenega, akontacija se pravi, se odšteje in za izplačilo dobi teh 20 evrov manj. Se pravi nek sumarni pregled. To je pa zdaj v bistvu potni nalog izpolnen stroškovno in ga pošljamo v potrditev do obračuna, kar pa pomeni se pravi v ozadju, zopet načeloma, v praksi je tako, da ta potni nalog najprej potrdi oziroma potrditev obračuna najprej potrdi nadrejeni, ki je zaposlen ga poslal na pot, naknadno pa še računovodstvo, ki preveri ustreznost vpisanih podatkov. Spravi tudi potni nalog je dobil status v potrjevanju obračuna. Če se zopet postavimo v pogled potrjevalca, sprav vidimo, da je potni nalog v potrjevanju obračuna, zopet neka opomba čaka, gumb odpri zraven, se nahaja tudi neka ura, kar pomeni, da je ta potni nalog v bistvu v potrjevanju pri nas. Se pravi, nadrejeni
oziroma oseba, ki potrdi obračun, preveri podatke, opombe. Zdaj v tej fazi bo potni nalog potrdil, a ga bo zavrnil. Zdaj, če potrdimo potni nalog, se bo pomaknil za en nivo naprej, se pravi, da potrdi še računovodstvo. Če zavrnemo potni nalog, se bo potni nalog vrnil v status potrjen, kar pomeni načeloma, da je bil ta obračun zavrnen in da zaposleni ponovno delno opiše neke stroške, ki jih je dodajal oziroma dodatno izpolni potni nalog. Zdaj, če ga zavrnemo, upišemo neko opombo, tako da se točno ve, kaj narobe. Imamo potni nalog potrdil, kar pomeni, da gre zdaj v drugo fazo. Jaz sem s trenutnim uporabnikom v bistvu določen kot nadrejeni in kot računovodstvo, zato ga potrdimo dvakrat. In potni nalog pridobi status zaključen. Ko potni nalog pridobi status zaključen, pomeni, da je v bistvu pripravljen na finančne izvoze. Finančni izvozi so pa v bistvu prvi korak je priprava plačilnih nalogov. Tukaj se pripravi neka datoteka, ki je pripravljena za vašo spletno banko. Ko se v bistvu ta uvoz naredi, dobi potni nalog status zaključen. Recimo, da zdaj delamo tale primer 160, rečemo prinesi plačilni nalog. Gremo ponovno preveriti ta potni nalog, ki je zdaj dobil status izplačen. Spravi, ko dobi status izplačen, je naslednja faza priprava temeljnice. V ozadju je cel kup nekih računovodskih programov oziroma knjigovodskih programov, se pravi Navision, Masco, Pantheon in v bistvu vsak program zahteva neko drugačno strukturo, ki jo v bistvu glede na vaše želje tudi v bistvu ustrezno razvijamo in prilagodimo, tudi da vam ta izvoz čisto ustreza. Ko se pripravi temeljnica, se tudi tukaj označi, da je bila temeljnica že pripravljena in gremo lahko v bistvu na naslednji korak, ki je pa še priprava REK obrazca. REK obrazec je pa v bistvu tudi neka datoteka, ki je pa pripravljena za vas v e-davke in se v bistvu avtomatsko poroča, da je potrebno poročati. Kar se tiče zakonodaje, se pravi, na katere postavke vse je potrebno poročati, v bistvu urejeno v ozadju, glede na šifrante, recimo, same vrste stroškov označimo, ali se vključi v REK, če se vključi, na kateri strošek. V ozadju se tudi določi neke konte določenega stroška, se pravi, to je v bistvu za potrebe temeljnice. Je pa dodatno v bistvu cel kup nekih šifrantov, s katerim delamo to aplikacijo prilagodljivo za vsako stranko posebej, se pravi, da se v bistvu vsaka stranka prilagodi predefinirane relacije, potem prevozna sredstva, ki jih uporablja, strošek kilometrine, se pravi, ali gre tukaj za javno upravo ali gre za gospodarstvo, kjer so drugačni stroški. Dnevnice načeloma se ne spreminjajo, če se spreminjajo, so v bistvu naredili neko uvoz novih dnevnic. In način plačila, kot smo videli, plača zaposlenja, plača podjetje. V ozadju se ponovno v bistvu nastavlja neke konte, ki pridejo upoštevo za temeljnico. Pa še države, valute, menjalni tečaji, ki se avtomatsko prenašajo, potem so naprednji uporabniki, so uporabniki, ki oddajajo potne naloge v imenu nekoga drugega, recimo, da imate pooblaščeno tajnico, da oddaja potne naloge za vse zaposlene, ki recimo nimajo dostopa do računalnika, se pravi, določimo neko tajnico, ki bo te potne naloge v bistvu dobila pravico, da za njih oddaja potne naloge. Tem je računovodstvo, so osebe, ki dejansko lahko delajo finančne izvoze in spreminjajo nastavitve. V bistvu še neka knjiga voženj, ki vam pa prav pride upoštev za v bistvu spremljanje narejenih kilometrov pri službenih vozilih. To je v osnovi to, mogoče še vozni park, ki ga nisem pokazal, se pravi, se naredi neka rezervacija vozila. Je pa potrebno izbrati neko, se pravi, imamo na voljo. Pri prevoznih sredstvih očitno ni definirano vozilo. V glavnem naredi se rezervacija. Če je rezervacija narejena,
potem tega vozila v bistvu v tistem terminu ni več možno rezervirati. Tako da v osnovi je to to, mogoče zdaj, če imate kakšno vprašanje, dokler napišete, mislim, da odgovorimo. Se pravi, prvo vprašanje je, ali možen uvoz v Pantheon, uvoz je možen, je že razvit. Zdaj, ukolikor so neke dodatne zahteve, se pa v bistvu tudi prilagodimo glede na vaše zahteve. Drugo vprašanje, ali lahko uporabnik izbira jezikovno varianto programa? Imamo namreč zaposlenih nekaj tujcev. Ja, zaposleni lahko izbirajo varianto, se pravi, spodaj je trenutno na voljo. Ponujamo slovensko, hrvaško, angliško, nemško in pa srbsko. Po želji se načeloma lahko doda tudi še dodaten jezik. Tretje, se pri preračunih upošteva tečaj Banke Slovenije na dan nastanka stroška. Ja, se pravi, ko dodamo nek strošek, tudi označimo datum, ko je ta strošek nastal, na podlagi katerega se preračuna ta tečaj. Ali morajo imeti zaposleni v financi posebne licence dostope, da lahko dostopajo do finančnih izvozov? Ne, načeloma ni potrebno, se pravi, mi lahko uporabnika dodamo kot računovodstvo, se pravi nek šifrant, ki sem ga prej pokazal in lahko dela finančne izvoze in ureja nastavitve. Kako obravnavate izplačilo potnih nalogov preko plač? Ja, tako je v bistvu dobro vprašanje. Zdaj, to varianto je že prej kolega Dragan omenil. Obstaja opcija preko PIF-a, se pravi, PIF je načeloma modul, kjer se obračuna ure, razne dodatke. Mi v bistvu znamo tudi stroške potnih nalogov prikazati v PIF-u, ki se potem v bistvu voze v plači in se ob plači tudi izplačajo. Ali je možen finančni izvoz v PIF programu oziroma plači ter oddaja reko obrazca hkrati izplačani? Ja, načeloma zdaj iz PIF-a vi uvozite v nek svoj program, iz tistega programa naprej pa načeloma avtomatsko oziroma iz tistega programa potem naprej rek pripravljeno. Kako je v primeru, da potrjevalec službene poti ni isti, kot je potrjevalec odsotnosti, dopust, koriščanje? V ozadju se v bistvu naredi workflow, se pravi, potni nalogi so integrirani s approval workflow, kjer se tudi določi, se pravi, kdo katero vlogo potrjuje in s katero stopno pravico. Se pravi, je možno nastaviti nekoga, da samo potrjuje službena pot, nekdo drug pa v bistvu tej osebi potrjuje dopustno. Ali se potni nalogi v katerikoli fazi fizično podpisujejo ali sloni proces popolnoma na elektronski verziji? Načeloma ni potrebno fizičnega podpisa, vse sloni na elektronski verziji. Zdaj, ukolikor je neka želja, se lahko kreira tudi v bistvu sken podpisov potrjevalcev in potem ta sken poleg zabeležimo na sam izpis potnega naloga. Ali se z vnosom potnega naloga hkrati naredi dogodki v Time and Space? Ja, v bistvu vse vnesajo, tukaj imamo na voljo več opcij, se pravi, vnesamo samo neko celodnevno službeno pot, ali pa vnašamo v bistvu kar celotno obdobje, se pravi, v tem primeru imamo zbrano, da je bil odhod 11.10. ob 8. Se pravi, v tem primeru bi ob 8. dobili službeni izhod
prihod nazaj pa ob 17. in to bi bil službeni prihod iz službene poti. Ne? Tako da načeloma tukaj po želji opcije več, seveda pa obstaja opcija. No, vprašanje, kar smo dobili, je res kar veliko. Rok, hvala za ta odgovore na ta vprašanja. Za odgovore na ostale vprašanja pa bomo pripravili, pa bom tudi pol posredovali. Jaz bi se vam tudi zahvalil v svojem imenu še enkrat, no, tudi v imenu Roka. No, hvala za pozornost, za poslušanje. Verjamem, da je bil interaktiven, da je bil zelo zanimiv, predvsem ta del, ki ga je predstavil Rok, no, tudi da ste lahko tudi pogledali, kako zadeva deluje v praksi. Za kakršnakoli vprašanja, kot sem povedal, tudi lahko kontaktirate vaš kontakt, lahko kontaktirate tudi direktno mene ali Roka, z veseljem vam bomo pomagali, odgovorili na vaše vprašanja, vam svetovali. Da še enkrat hvala, pa lep dan še naprej. Na svidenje. Na svidenje.